na vašem Facebook profilu glede zadnjih dogodkov povezanih z Italijo pa z gospodom Tajanim in tako naprej, če je nekako izrazil obžalovanje za svoje besede, pravi, da je bil napačno interpretiran ali pa razumljen, vas je njegovo pojasnilo ali pa upravičilo, to kakoli poznamo, zadovoljilo? Gre za škandalozne izjave predsednika Evropskega parlamenta, ki podžigajo nestrpnost, niso doprinos k miru in k medsebojnem razumevanju in obeh straneh meje. In tudi njegovo pojasnilo je po mojem mnenju neprimerno, ceneno in jaz osebno ga ne kupim. On ni oduzel nazaj ali pa vzel nazaj iz svojih izrečenih besed, ne? Ampak je češ dejal, vi ste me napačno razumeli, kaj sem želel dejati. Ne? Napačno je bral taktiko, razumem, da je čas volilne kampanje pred evropskimi volitvami, ampak tako visok politik, kot je gospod Tajani, si kaj takega ne bi smel dovoliti. Niti se ne bi smel dovoliti tako cenenega pojasnila, kot ga je podal. V SDJ-u zahteva je njegov odstop, se strinjate z njihovim pozivom? Zlasti po tem, ker se gospod Tajani v bistvu ni opravičil za izrečene besede ali pa ni izuzel izrečenih besed, bi bilo na mestu, da bi gospod Tajani odstopil. Ko ste v EPP-ju kaj sprožili, bo vaš predstavnik kaj naredil? Kakšen bo naslednji nadaljni postopki in kakšne usmeritve bo brala Nova Slovenija, o tem boste bili obveščeni v naslednjih dneh lahko, a ne? Za vse dodatna pojasnila pa so seveda na voljo naši evropski poslanci. Ali menite, da se bo volilna kampanja pred temi volitvami torej skoncentrirala na take stvari oziroma bodo nekako se lovili glasovi tudi s takimi izjavami? Ne govorim samo konkretno Italija, Slovenija, ampak tudi na splošno Evropi. Bomo priča tem bolj skrajni retoriki? Jaz čupam, da ne. Tega se ne želim, zaradi tega pa sem vesel, da se je slovenska politika ob teh izjavah dokaj poenotila. Dokaj, pravi. Delno poenotila. Okay. Ste presenečeni, da se gospod Janša ni odzval?